Pri današnji uri bomo spoznali življenje in vpliv Aleksandra Makedonskega. Če se spomnimo zadnje ure, vemo, da smo omenjali Peloponeške vojne. To so bile vojne med različnimi grškimi polis, zlasti med Sparto in Atenami, kjer je sicer na koncu zmagala Sparta, a posledica vojn je bila, da so bile vse grške polis zelo oslabljene. In to je izkoristil Aleksander Makedonski. Spoznajmo najprej Makedonijo. Makedonija je bila dežela v severno-grških gorah, v bistvu prej in potem ne tako pomembna. Šele v 4. stoletju, za časa Filipa II. Makedonskega in njegovega sina Aleksandra Makedonskega, oziroma rečemo mu tudi Aleksander Veliki, je ta dežela nekako zaslovela. Makedonci so bili čvrsti ljudje, govorili so grščini soroden jezik, no, ko je pa Filip II. Prenovil še njihovo vojsko in dejansko zbiral na svojem dvoru tudi grške učenjake, je Makedonija postala ena najpomembnejših dežel takratnega sveta. Po grškem zgledu je organiziral falange. Falange vemo, da so ravne vojaške vrste, strnjene. S pomočjo falang so se borili dejansko že Grki. Uporabljali so te sulice, ki jih vidimo tudi na tej fotografiji, ščite in meče. No, s pomočjo teh falang je bila to zmagovita vojska, ena najboljših v vzhodnem sredozemlju. No, Filip II. Se je po Peloponeških vojnah, ko je videl, da so grške polis dejansko šibke, se je odločil za pohod proti Grčiji in seveda premagal grško vojsko. Ker je bil zmagovit, je nadaljeval ta svoj pohod tudi proti Perziji. A žal se je zgodila ena velika tragedija. Filipa II. So umorili na svadbi njegove hčerke. Ker je bil Filip II. Umorjen, je njegovo nasledstvo prevzel 20-letni Aleksander. Aleksander je bil zelo izobražen mož, nanj je zelo vplival njegov učitelj, ki je bil sam Aristotel, eden najbolj pomembnih grških filozofov. Že od malih nog je bil tudi izurjen za vojskovodjo, uril se v ježi, v uporabi orožja in v poveljevanju. Že njegov oče Filip II. Je bil zelo uspešen strateg in vojaški poveljnik. No in tako se je Aleksander odločil, da bo dokončal načrt svojega očeta, torej da bo premagal Perzijo. Začel je pohod proti Perziji. Aleksander je svoj pohod začel 2 leti zatem, ko je zavladal, torej leta 334 pred Kristusom. Najprej se je odpravil v Malo Azijo oziroma Anatolijo in tu v bitki pri Graniku prvič porazil perzijsko vojsko. Nato je čez celo Malo Azijo nadaljeval svoj pohod proti mestu Is. Tudi tu je porazil perzijskega vojskovodjo. Zatem je nekako svoj pohod nadaljeval mimo Fenicije, mimo Izraela, v Egipt in tu je ustanovil mesto imenovano Aleksandrija. Seveda je to mesto poimenoval po sebi. To mesto je kasneje postalo prestolnica znanosti. No, iz Egipta je potem svoj pohod nadaljeval proti središču Perzije in v bitki pri Gavgameli je dokončno porazil perzijsko vojsko. Zasedel je tudi Babilon in se odločil, da svojega pohoda s Perzijo še ne bo zaključil, ker je bil dosedaj zelo uspešen in nadaljeval proti Indiji. Tukaj pa se je pohod kar razvlekel. Ponovno je na severu ustanovil Aleksandrijo in potem se nekako dokopal do reke Ind. Tudi tu je premagal indijsko vojsko in ustanovil novo mesto Bukefalo oziroma Bukefalijo. To mesto se je imenovalo po njegovem konju. Njegov konj je imel ime Bukefal. No, tu ob Indu se je kar nekaj časa zadržal, a vojska je bila naveličena tega dolgega 11 let trajajočega pohoda in zato se je uprla. Številni vojaki niso več zdržali teh pohodov in nenehnega pritiska in Aleksander jim je ugodil. Vrnil se je skupaj z vojsko nazaj v Babilon. No in tu je tudi umrl. Umrl naj bi za pikom komarja, ne, in ta komar je prenašal bolezen malarijo. Tako da njegovo življenje se je zelo kmalu, zelo hitro končalo.
Aleksander je umrl leta 323 pred Kristusom pri rosnih 33 letih. Po njegovi smrti je izbruhnil spopad za dediščino. Velika država je bila najprej razdeljena na 4 dele, kmalu zatem pa je razpadla. Na zahodu je med tem časom nastajala ponovno ena ogromna država in to je bila rimska država. Tako Aleksandrovo državo kot rimsko državo imenujemo imperij. Imperij je svetovna država. To pomeni, da ta država sega vsaj na 2 oziroma 3 celine. V Aleksandrovem primeru, lahko pogledamo, je segala država v Evropo, v Azijo in v Egipt. No, še nekaj moramo omeniti v povezavi z Aleksandrom Velikim. On se ni samo bojeval, ampak je zelo vplival tudi na kulturo. Sabo je prenašal grški jezik in ga širil. Prenašal je tudi njihovo kulturo, grško kulturo, ustanavljal je mesta, knjižnice. Grščina je s tem postala svetovni jezik. Hkrati je tudi zelo spodbujal napredek znanosti in tehnike. In ker se je grščina začela mešati z ostalimi kulturami, tudi grška znanost, grška tehnika se mešata z ostalimi kulturami in znanostmi, torej še s perzijsko in vzhodnjaškimi, recimo indijskimi kulturami, tej mešanici novih kultur, ki so nastale, rečemo helenizem. Za konec boste ustno ponovili to, kar smo se danes naučili, ob miselnem vzorcu, no v pogovor z učiteljem pa mi boste zapisali razlago teh 4 pojmov. Torej, kaj je falanga, kaj je imperij, kaj je helenizem, in kaj je Aleksandrija?